Danes je v parku prostoživečih živali v Desteniku prav poseben dan. Zbralo se nas je več kot 10 nadobudnih malih in mladih in malo manj mladih lončarjev. In poizkušamo na vreteno oblikovati najlepšo posodo, skledo ali vazo iz čist navadnega kosa blata. Sporedno pa na mizicah ustvarjamo ploščice oziroma tablice iz gline, v kateri odtiskujemo rastline, ki smo jih nabrali v bližnji okolici in pomagamo si še z drugimi rekviziti in preizkušamo naše spretnosti, naše ideje probamo preliti v glino, ki jo bomo potem posušili, spekli na skoraj 1000 stopinj in glazirali in potem lahko zjutraj zadovoljno popili skodelico kave. V okviru tega projekta poskušamo ohranjati stare običaje, stare rokodelske spretnosti, jih približati čim širšemu krogu in mogoče navdušiti mlade in malo manj mlade, da se poizkusijo v teh rahlo v pozabo odhajajočih spretnosti.